Moj frajent je pršel, pa je nekaj pripelil. Zdravo, stari. A veš, Matija je strokonak za špegle. Pa nam preveč govoril, moraš pa kaj pokazal. Ni preveč kota. Matija, ne bom jaz preveč razlagal. Daj povej, kva počneš, no? Čakaj, da je še enkrat tole. V bistvu delal najboljšo gledalo v Sloveniji. A veš, simple. Ja, to je to. Kje te pa folk lahko najde? svet-ogledal.si Stari, meni se oživi. Ajde, čau, stari. Ajde, čau. Zdaj, kaj imam pa nov špegel, si pa ful boljš lahko plešal videma, vidiš? Okej, okay, zdaj pa zares. Čas za 5 sladkih, 3 kisle. Vse osnovo drugače poznate, ne? To se pravi Volvo S60 z dvolitrskim dizelskim motorjem, s tam ene 225 konji, pa podprtje s paketom Air Design. To je un, mabel ta športen. Ta prva ta sladka je kar udobje, zato ker Volvo na tem področju res rastura. To moramo priznati. Mislim, ne vem, če se spomneš, ampak ko sem se v ta avto kakšen teden nazaj prvič usedel, je bila ta prva stvar, ki sem jim rekel, le kako so mehki sedeži. In res, ne, te sedeži izgledajo drugače tako kar dosti športni, pa vidiš, neki bočne opore imajo. Ampak dejansko so pa tudi zelo mehki. Tisti ful športni vozniki bi hotel imeti več upore tukaj v ramenskem delu, vidiš, kar ven padem, ne? Ampak po drugi strani je pa udobje tisto, ki pri tem avtomobilu res šteje največ. In pa kje boš začetka pri sedežih, a veš? No pa da se razumemo, ne? Če so sedeži ta prva stvar, ki ugodno vplivajo na udobje, je podvozje tista druga, ne? Gre za to, da ko se peleš, je poleg ful dobre zvočne izolacije kabine zelo pomembno to, kako so luknje pa grbine oblažene. In pri tem avtomobilu je to narejen tako, dost dober. In tukaj k udobju moram valjda prešteti še volan. Tudi zato, ker je rokovanje z njim res prijetno. Ta drug plus oziroma ta druga ta sladka je pa, kar se mene tiče, kar vides. Pa moram najprej priznati, da meni Volvo S60 tako, kar se izgleda tiče, ni glih ful noro hud, če veš, kaj hočem reči. Ampak pismo, tale Air Design paket ga pa res tako malo naredi, malo bolj, se veš, jaz pravim žoftenga, no? Da je malo bolj pester, malo bolj priročen, pa valjda tudi pikico bolj športno. Srebrni špegli, pa tele feltne, ki sem enkrat že rekel, da so črne, pa en rekel, da so srebrne, pa sem jaz spet rekel, da so črne, pa so res črne, ampak so res tudi malo srebrne. Pa tale spoilerček tukaj zadi. Pa difuzor tam spodaj tudi kar cool zgleda, ne? Pa ne samo to, tudi izpušne cevi so ful lepe. Kako zdaj to misliš lepe? Jaz imam rad, da je pri izpušnih ceveh čim manj kompliciranja. In najrajš imam tiste, ki so čisto okrogle. Zdaj, ki je bolj okrogla, kot tole, pa že skoraj ne more biti, a? In pa, ko vse te stvari skupaj namečeš, ne, dobiš en tak dost privlačen avtomobil. Vse, kar se mene tiče. Veš, ta tretja ta sladka je pa dost preprosta. To je pa drugačnost. Tistih, ki si kupijo Nemce, je toliko velik, da pa kdorkol, ki kup Volvota, hoče ali pa noče, izpade malo poseben, pa konc koncev razmeroma redek. Meni je cool, vi kupujte Švabe, Japonce, Francoze, pa še kakšenega. Oni, ki so pa za švedsko erotiko, bojo imeli pa pač švedsko erotiko. Ta četrta ta sladka, ki sem se jo naučil centu v bistvu s časoma, je pa tale motor. V končni fazi tako na papirju nič posebenega, ne? Dvolitrski dizel z 225 konji. Eni pravi, da je ta motor malo preglasen, pa da je hrupen. Meni je pa všeč, da je tak, ne bom rekel robot, ampak da da od sebe en tak dost distinktiven zvok. Ampak, what the f... Na konc dneva je pa tako, da tale avto tudi kar dobro sune, ne? Tisti konji pa navor se kar dobro poznajo. Pa ne samo to. Že v prejšnjem vlogu sem povedal, da je razmeroma varčen. In ja, ne, 6,5 litrov na 100 km, pa nič ne pazim, kako vozim, je zame kar v redu rezultat. Ta peta ta sladka je pa... Ja, kaj pa drugega? Varnost. Mislim, se veš, no, Volvo je eden od pionirjev avtomobilske varnosti na takšen in drugačen način. Drugač imamo tudi ta avto kup enih sodobnih sistemov, lej bom pokazal. Vidiš, tukaj na začetku imaš luči, ki svetijo v vink, potem je bliz, to je sistem, ki opozarja na vozila v mrtvem kotu, driver alert opozarja voznika, če je recimo otrujen ali pa zaspan, City Safety, to je un program, ki ti pomaga oziroma ustav oziroma zavre vozilo, če si nepozoren, to pri nižjih hitrostih. Collision warning je pa en tak zanimiv sistem, ki voznika opozori, če je nevarnost trčenja. No in ta Volvo ima še par takih zanimivih varnostnih sistemov, ne? Sem pa jaz osebno štejem tudi pameten tempomat. Avto me osvetljuje. In ja, v praksi to pomeni, da dejansko lahko spustiš roke, pa bo avto, če je vklopljen pameten tempomat, prilagajal hitrost glede na avto od spredi, to se pravi, da bo sam pospešval, sam zaveril, hkrati bo pa pazil nate, če bodo talne oznake primerno narisane, da ne bo kar šel z svojega pasa dost ceste. Ok, kar se tiče ta sladkih, pa varnosti, je to to. Zdaj pa še tri kisle. No in tole je ta prva, kufr. A veš, limuzine so že v štartu malo hendikepirane. To je pa zato, ker je tale odprtina za nalaganje razmeroma mehna, oziroma oska. Čeprav moram za začetek reči, da je pri tem avtomobilu presenetljivo široka, oziroma da je dostopnost nadpovprečno dobra. Ampak je vsem malo naroden, ki je pa kufr razmeroma plitek, oziroma, kako hočem reči, premal visok.
No, vidiš, včeraj sem narobe posnel, oziroma nisem dobro skadriral, pa moram ta drugo ta kislo narediti še enkrat. Tale sredinska konzola zgleda dost lično, mislim, mene pa vseh teh letih še vedno všeč. Ampak, ko pogledaš tekmece, pa ponujajo bistveno manj stikal, pa so vsem mabel uporabni. A vidiš, koliko jih je? 1, 2, 3 tavžent, meljavžent. V bistvu jih je 44. Ta tretja ta kisla je pa tudi tista, ki sem jo pohvalil pri Rodobju. Volan. Vedno, ko sem ta avto pelil, mi je bilo po eni strani všeč, da je vse tako zelo mehko, pa na Rodobju naštiman, po drugi strani sem pa vsakemu vinku rekel, joj, ima več feelinga bi pa rad, joj, zakva so tako mehek, pa, a veš, come on, talk to me, man. A svi je to, ki mi je skoraj svetlobe zmanjkal. Evo, sem vedel, da sem nekaj pozabil, ne? Že od vsega začetka, ko vozim ta avto, sem rekel, da moram pokazati pa pohvaliti digitalno instrumentno ploščo. Dost preprosta, berljiva, pa tako kot je zdaj že v navadi, tudi pri drugih znamkah, lahko voznik prilagaja videz. A vidiš, tole je recimo način Elegance, ki je vse skupaj malo elegantno, pa modro. Tole je Eco, valjda je vse skupaj bolj zeleno. Tole je pa Performance, tukaj pa prije do izraza merilnik vrtljajev, vidiš? Ok, zdaj so pa jaz pa tale malo zrnasta slika že vse povedala. Pa ne, nisem še zamenil telefona. Tole še snemam s Samsungom. Ampak vsak cajt bom pa začel s Huawei-em.